Zbrali smo se spet na enodnevnem druženju vprečni modelarji iz vse Slovenije. Vlečemo z motornimi modeli jadralna letala, letalne modele in jih potem v zraku se izklopi povezava in jadralni modeli jadrajo sami do pristanka. Kar bi rad povedal, je to, da je to društvo v Prečni zelo kvalitetno društvo, prijazno društvo in se vsako leto prav veselimo, da jih lahko spet obiščemo. Jaz sem iz Ljubljane, so pa, kot sem rekel, iz Primorske, iz Štajerske in iz Gorenjske, iz Lest, z Kranja, povsod je veliko teh modelarjev. Res pa je, da mladine nekoliko primanjkuje, to pa je splošno pomanjkanje interesa za tehniko. Vendar povsem usahnili niso, ampak se v drugih sekcijah tudi udeležujejo. Kaj hočem reči? Naleteli smo na lep dan, na lepo okolje in na prijazne ljudi. Jaz jim želim veliko uspeha v tem njihovem konjičku in v letalski dejavnosti. Moje ime je Rafael Zajher. Ja? Здорово. Пошел в маню. Прямо.